nekatere ste morda to že videli, nekatere ne, pa tudi če smo že. Jaz imam polno prezentacije, ampak ta so osnovna in tudi vsake je nekaj let prenovljena, ampak še vedno so že 5-6 let stara, ena so pa že mnogo starejša. Ampak še vedno so to osnove, z katere vem, da jih v Sloveniji še kako rabimo, ker se tudi po vseh teh letih s kolegi, arhitekti, inženiri, izvajalci, investitorji srečujem po vedno istih problemih. Zakaj to, kako ono, pa kaj pa če bi drugače, kaj pa, ko se je to zgodilo in potem vedno prijemo do tega, do nekih osnov. Tako da jaz sem danes dva prispevka, en je v bistvu uvod v biološko gradnjo, biologijo gradnje, kako lahko to prevedemo. Nismo še v Sloveniji našli pravega izraza, jaz najraje upravim potem biologija gradnje. Ekološka gradnja, to je isto. Zdaj, te distinkcije ne bi to zahajali, ampak vse, o čem govorimo tu pri naravni gradnji, izhaja nekje iz krogov, v Evropi vsaj iz krogov, ki se še danes tako imenujejo, Baubiologie po nemško, Building Biology po angliško. 1976. na Bavarskem v Rosenheimu je en gospod arhitekt poskušal sonaravno, regionalno in urbanistično planiranje skupno skupaj z gradnjo zastaviti kot sporočilo svojemu življenjskemu okolju. In je tudi to uspel. In od tam se to izhaja. 1976. leta je nastal inštitut za biologijo gradnje in ekologijo, ki je izhaja predvsem iz prostorskega načrtovanja, kako v skupnosti 50-100 km radijusa narediti snovne in življenjske in energetske kravotoke njim čim bolj prijazne. To, kar je bilo v socializmu vodilo, so oni na Bavarskem naredili z ilustracijo. In 1978. leta so že zastavili učni program in začeli izdajati revijo. Jaz imam tu učni program, za vzorec sem prinesel, papirne obliki in revijo, vam bom dal, da boste pogledali. In od tam izhaja v bistvu vsa ta znanja, ki se danes imenuje ekološka gradnja, sonaravna gradnja, trajnostnostna gradnja in tako dalje, odvisno od tega, kdo je v katero smer bolj napel katero temo. In jaz smatram, da bil sem nekaj let tudi predsednik tega združenja, GBC, Green Building Council in Slovenija, kjer so me te veliko podjetja, inštituti, zbornice našli, da sem postal ustanovni član, potem smo to nekako probali tudi na nivoju priznanega, strokovnega znanja in biznesa spraviti v tek to, kar je to namenjeno in to seveda gre, tam jaz tega več ne počnem. Ampak hočem reči, tudi tam smo v bistvu, sem videl, da so ta znanja še vedno abeceda vsega. Zato bi rad vam danes to tudi predstavil, to je zdaj malo manj sličic, ker če bi šel pri tem v sličice, bi ravno za to tak tečaj traja. Nekoč je bilo 25 knjižic, pa 3 semestri in potem si šel dvakrat po 5 dni na bližnje izobražanje in potem še bil izpit. Tako da skratka ne gre, ne gre tako hitro, ampak zato smo samo pregled osnov in računam, da vas bom tudi okužil s tem, da boste začeli potem brskati. Zakaj pa zdaj to ponavljam? Ker namreč 2 leti nazaj so tile začeli svojo revijo in svoj učni program tudi izdajati končno v angleščini. In to online in pisno in sprotno. Prej je bilo to v nemščini in vem, da v Sloveniji večina ljudi ne govori nemško, jaz pač naši konce v Prekmurju smo bolj blizu Avstrije in se mi je zdelo normalno, da znam nemško. Smo se naučili tega in je bilo lažje in jaz sem vedno naletel zadrego, da pač vi, ne vem, osebno, ampak kolegi iz Slovenije ste spoznali angleško in zato teh znanj nismo mogli prenašati, jaz sem si bil davno zmenjen, da to poskušamo prevajati, podajati Slovenijo, pa noben je bil zainteresiran. Tudi ko sem 15 let nazaj nagovarjal, pa 20 let nazaj nagovarjal kolege, so naravne projektante, daj prevedi vsak mesec eno stran, pa bomo skup zbrali, pa bomo v letu dni imeli knjigo, pa v 10 letih imamo 10 knjig, pa bomo Slovenci nekaj od tega imeli, se nobeno ni dalo. Zdaj pa je to v angleščini končno. Na drugače pa ti inštituti obstajajo po celem svetu, tako na Japonskem, kot v Ameriki, kot v Evropi, po vseh glavnih mestih, v Avstriji. Pri nas pa še ne, pri nas pa morda tu za nekaj taga nastaja. Tudi mislim, da eno podjetje iz Slovenije se zadnji čas pogovarja z temi iz Bavarske, da bi to prenašali v Sloveniji in upam, da jim bo to uspelo. Tako da skratka, to je ena celovitost, kjer gremo tudi skozi prostorsko načrtovanje, tudi skozi malo druge pojme, boste videli katere. Ker v Sloveniji smo kar hitro padli v to, katera je izolacija. Pa zakaj ni ta, zakaj ne ona. Ali pa ionizator vse rešuje. Wow, mislim. V Sloveniji smo v tako parcialne zgodbe padli, da se potem v bistvu zgubimo, pozabimo videti drevo, mislim, je gost pri teh drevesih. Ampak gledajte, to pa jaz moram vedno povedati, že 25 let, poreklo besed ekologija, ekonomija, to me je žulo filozofsko, nekoč že in seveda sem gotovil že davno, da je to tako. Dom posestvo, dodamo logo, znanje, vedenje, ekologija. Nomos, pravilo, zakon,
ojkosnovnost ekonomija. Ekonomija je izvajanje znanja po imenu ekologija. To stoji od Aristotela dalje, o tem govorijo na politični ekonomiji, jaz sem to dosti študiral na podiplomski študiji. Skratka, ekonomija je izvajanje ekologije. Googlajte, najdete, kličite me vam tega, koliko hočete, čitajte knjige, potem predavajo na fakultetah za ekonomijo, kjer predavajo politično ekonomijo tudi na zahodu, tudi na vzhodu, povsod. Nič drugače. Torej, ekologi nismo nasprotniki ekonomije, mi smo edina podstat, ki daje ekonomiji znanje, da ga leta izvaja po pravilih ekonomije za znanje ekologije. Evo, toliko. Ker ko sem začel predavati o tem nekoč, sem se smel, da bojo takoj napadli, spet nek romantik, sam zavira, to zavira, ono, ne. Sem predaval v gospodarski zbornici, regionalni, državni, na različnih skupih, različnih konferencah. Preventivno sem vedno to pokazal, ne, skeptikom, ki so tako prišli na predavanje, ne, ali pa s pestmi, na rekovaj, sem prvo to pokazal, potem se bo malo v tla gledali, potem se bo poslušali, potem bo začel kazati slano tebale, pa ilujco. Z tega lahko izpeljem, koliko početi teh regionalnih, ekonomskih, smiselnih konceptov. Skratka, to je to. In zdaj pa gremo na ta osnovna pravila, tu bom kar naštel, potem gremo nekaj stavkov o vsakem povedati. Nekako to poznamo. Tega ne bom bral, bom potem malo komentiral. Morda že malo vidite neko širino, da gre tudi za take pojme, pa nekaj malo fizikalno, arhitekturno povezane pojme, pa tole, kar je prej to ne omenjal, pa tole, naravno uravnavane blage. Osvetlitev sodi seveda zraven hrup, to lahko to zmanjša, pravim slonično. Ohranitev naravnega električnega okolja, to, kar sem prej omenil, zdaj že nekaj časa vidim, da tudi na YouTube kar nekaj teh video animacij kroži, pa bom to pozneje več povedal. O tem, kaj bi bilo, če bi mi videli vso to elektromagnetno prisotnost, ki jo danes imamo, bi bilo vse drugače. Tako da, mislim, to zadnja. No in to so ta področja, ki jih obdelujejo znotraj celovitega pristopa, dobrobit planeta in dobrobit človeka. Ni antropocentričen, je kozmocentričen, kvečemo komplementaren, uravnovešen, mi z zemljo z nami. To je izhodišče. Profit tu v zadnjo nima nobene veze, profit je tisti hudič, ki ga ne priznavamo. Tako da, znotraj tega bi jaz zdaj malo to opisal, nekatere vidike. Drugače bom potem dal pauzo za pogledati fascikle. En tak pojem, ki potrjuje pravilnost, ali pa tega nepravilnost, da tudi ves svet to že pozna dolgo, je seveda pojem bolestne gradnje. Ta je že tam 70-ih, pa 72-ih, 75-ih leta bil priznan kot problem civilizacije. Se pravi, če je Svetovna zdravstvena organizacija ugotovila, da v bivanju nam nekaj škodi, so morali pred tem nekaj časa to ugotavljati in če vemo, kako se kapital temu brani, so se zelo dolgo morali z njimi pravda, da so že pred 35-40 leti ugotovili, da to v resnici drži. Se pravi, zgodba okrog tega, da bivalnem in delovnem okolju nekaj nam lahko zmoti zdravje, je že zelo dolga in tudi ni vprašljiva. Tako da, ta pojem je v bistvu nemo v zadju, zakaj se vse to v bistvu je pomembno. No in začnemo že morda že čisto za prostorsko načrtovanje, lokacija, pa tudi geološke motnje povezave s tem. Geomatija to pozna, ampak čisto tehnično se da tudi mar se kameri, tako da pri principu biologije gradnje obstaja v prvi fazi pregled terena, to se lahko naredi z napravo in lahko se pa tudi naredi povabno ljudi, ki čutijo spremembe magnetnih in polov narave in tehnična sevanja, nekateri to čutijo, nekateri delajo to z pripomočki, stavijo pa tudi za to naprave zelo konkretne iz uradnih inštitutov za elektroniko in podobno. In seveda se naredi prvo pregled terena, predtem je pa že dobro načrtovati prostorske načrte, tako da vemo, kje nas lahko kaj zmoti in kje je kaj smiselno. Skratka, pristop nas se ne začne predtem, da se vprašamo, katero izolacijo bomo uporabili, ampak javno bi morali biti prostorski načrti že temeljiti na najbolj smiselnih lokacijah, tudi z tega vidika. Proč od industrije je nekako nam vsem želeno, v današnjem času
navala te industrializacije ponovne, sicer v sodobni maniri, je to morda malo težje, ampak vseeno smiselno načrtovanje prostora je še vedno možno in tega se moramo zavedati. Bom tu kar zaključil, detekte, veste, zakaj gre tisti, ki kaj se s tem ukvarja, veste, zakaj gre. Jaz sem tudi prostorsko načrtovanje, nekoč študiral, nekoč nikoli dokončal na podiplomskem, ampak o tem sem dosti pač prebral. Seveda se da uskladiti velikost naselij, razpršenost, snovne krogotoke, energetske krogotoke, komunikacijo, demografijo, prehrano, oskrbo kulturo, vse se da zelo smiselno uskladiti, če le ne prepustimo, bom rekel, kapitalizmu, da počne po svoje, kar profit sam po sebi generira. Magna je najboljši primer, tako znan, ampak skratka, da se znotraj prostorsko načrtovanje se da v bistvu stvari zelo usklajeno in zmerno in so naravno speljati. Seveda razpršena in zelena poselitev, ne, ta razpršena je zdaj že malo morda bo kakega arhitekta zbodla, ker v Sloveniji smo generirali famo, da najprej moramo združiti in zgostiti naselja in nikoli ne iz narave, ker rabimo kmetijske površine, ki jih potem zastrupimo, ne, ali pa prodamo tujcem. Tako da je malo nesmiselno, ampak že davno je tudi ena vzporeden pristop k prostorskemu načrtovanju, v bistvu prava mera od najmanjšega naselja do večjih mest, znotraj nekega prostora, kjer se v bistvu po vertikali in po horizontali komunikacije izmenjave osnovne energetske dogajajo, ki jo lahko še prostor prenese. In tako v prostorskem načrtovanju, ampak to v mainstreamu, uradno velja že ves čas, da z vidika vzdržnosti, da to narava in človeštvo še zmore, ljudstvo, tistem okolju je smiselna velikost mest v Evropi 500 tisoč, zgornja meja. Kar je več, že izčrpava okolico in samo sebe izčrpava in prihaja do bistvu notranjega praženja in potem do nekih ciklov, ki so generacijsko, dvogeneracijsko, potem vedno na dnu, pa potem jih je treba z drugimi inputi večjih energij spet obnavljati in tako dalje. To so ti cikli življenja in dviga mest, industrije in tako dalje. Skratka, do 500 tisoč je polna kapa. Tako da se da tudi razpršeno in ta je v bistvu najbliže temu, kaj okolje zmore. Gradbeni material ne bodo naravni, to bomo zdaj v bistvu malo preskočili, ker je to ne v bistvu odlično že te stvari nastalo, ampak tako ilustrativno, ne? Nekoč je bilo vse to, danes je pa pač nasprotno. Smiselno je, da je hiša taka, da diha, dobro to pomeni, zdaj diha, pomeni difuzijsko odprta. To ne pomeni, da so okna odprta, da diha, ampak da materiali ovoj, materiali v hiši vlago lahko spremejo in oddajo v vsakem delu hiše tako, kot je tam najbolj smiselno, ne da bi se tem materialom čim dlje kaj skoraj zgodilo. To je pri to ne omenjal, detalj, stena, tla, pri tleh les, pa tu nič prezračevanje, pa zunaj zelenica, v istem nivoju, kar je danes zelo moderno, ta detalj ne bo zdržal dolgo. Slama tabalo, čist do tal, pa v mokrem letu dela, leta vgrajena, bo strohnela zelo kmalo. Tako dalje, skratka, difuzijsko odprto, ampak zato, da varuje materiale. Da hiša diha ni zato, kot je nekdo plasiral v Sloveniji pred leti, en naš znanec, če hiša ne diha, je kot da ste plastični vrečki, pa boste v bistvu vsi čutili, da se zadušite. In to še zdaj gospod naprej govori. Difuzijsko odprta gradnja zato, da varuje ovoj. Mi te vlage, ki gre skozi materiale, mislim, te vlage in količine zraka ne čutimo. Količina zraka, ki gre skozi najbolj odprto difuzijsko narejen ovoj, je manj kot 1% vse izmenjave zraka, ki je v prostoru. Da bi zdaj mi 0,5 ali pa 0,7% čutili poleg teh 99,3, ki jih absolutno čutimo, je pa malo abotno. Tako da skratka, to gre predvsem za to. Ne za človeka, ampak za ovoj. Za človeka so drugi principi. Prezračevanje se tistemu pravi. Dobro, to smo zaživili. Filtrirani, neutralizirani smradu in škodljivih snovi v zraku. Tako zasnovati spet sestave sklopov plus notranje materiale, da čim bolj počnejo to, kar tu piše. Da morda samo ilustriram, tisti, ki projektirate, predpisana količina izmenjave zraka na enega človeka v eni uri je 30 kubikov volumna. Tu naj se za notranje 50, pa 40 krat 30, 1200 kubikov, ta prostor pa ima 20, 60, 80 kubikov, se pravi, bi mi morali v bistvu 15 krat 2 uri zamenjati ves zrak, pomeni, da mora več časa izvleči. Te količine, ki jih lahko v programih za projektiranje malo variramo, odvisno od namernosti objekta,
Pa jaz, naprimer, za vrtec vedno dam 15 kubikov maksimalno, ker je otrok ima 20 kg, drasli imamo 70 kg, 80 kg, od tega je odvisno. Približno pri tej količini je tako, da večina izmenjave zraka, ki mora biti izmenjena, je zaradi emisij, ne, pardon, je zaradi pare, ki jo v prostoru ustvarimo z bivanjem. Približno 70% tega je zaradi pare, 20% je zaradi emisij, ne, obratno, 70% je zaradi emisij, 20% je zaradi pare in 10% je zaradi CO2, ki ga izdihamo. In teh 70%, ki je zaradi emisij, pri materialih, ki boje, da nimajo nobenih emisij, zdravo škodljivih, je še vedno v pravilniku, da zaradi tega moramo zamenjavati zrak. In zdaj tu lahko vidite ta diapazon. Od materialov, ki teh emisij zdravo škodljivih veliko proizvaja, do tistih, ki skoraj nič, ki imajo toliko teh emisij, kot jih prenesemo iz naravnega gozda ali pa iz zemlje v hišo, to, kar je prej to ne omenjal, ne, borovi terpetini, naprimer, in tako dalje, lanen olje, so nekaj drugega kot pa en lahko hlapljivi organski nitro barva, ki je bila nekoč. Ne. Skratka, v tem diapazonu mi lahko naredimo hišo celotno in notranje materiale, notranje voje in potem imamo potrebo ali da to čim več spravimo tega ven, ali pa nimamo potrebe in tisto, kar mi vnesemo s pohištvom, z bivanjem, lahko ti materiali celo absorbirajo in počasi spravijo sami skozi ovoj ven. In zato ni potrebo toliko prezračevanja. In to je ta princip. Skratka, tako zasnovati hišo, da čim manj tega vnesemo, tisto, kar prihaja noter preko uporabe, preko naprav, ki so prižgane, preko človeka, preko tekstila, preko čistil, tisto pa morda čim več posrkajo in počasi oddajo skozi materiale, oziroma, ko mi odidemo, vrnajo v prostor, pa se odzrači skozi odprto okno, naprimer. Tako da ta princip, ne, je smiselno zasledovati. Tu treba malo kemije, biologije, prezračevanje materialov poznati, ampak to je obdelano v enem poglavju in do tega se pride hitro. A to pa počrto, če je zaradi CO2 10%, pa če imaš, ne vem, velik kilovce noter, ki ti vlago sprejme, se pravi, ti zdi, da je uravnava, ko si ali pa nisi not, se pravi, imaš pa 3 kubike na človeka na uro. Ja, gled, 5 do 8 kubikov bi na človeka bilo dovolj. Glavni problem je, zato, bom to zakar komentiral, fajn, ker si rekel, da bi poznaje izgubili se, kjer jaz lahko načrtujem celovito neko hišo, pa da me vsi poslušajo, nisem poslušal, da se pač o tem pogovorimo, pa da to spremejo. Ključni problem so prostori, kjer spimo. Človek se najdlje nahaja v spalnem prostoru, se pravi dva odrasla spita v spalnici, jaz pa žena spija v spalnici, jaz sem 80 kg, ona ima 60, 140 kg, 8 ur, oddava 2,5 litra vode skozi dihanje, skozi kožo na noč. Se pravi, so ogromno pare oddala. Če želiva, da ne spiva pred prtem oknem, ker potem nam bo hladno, ali pa potem je vsa par, potem je to že parodija, da govorimo o varčni hiši, ne, če imamo odprta okna, lahko, ne, pa tudi ne. Skratka, imamo zaprta okna, se pojavi, teh 70% emisij nimava v tej hiši, ker nimamo nobenega sintetičnega materiala v spalnici, tudi v hiši jih je zelo malo, pa nič. Se pravi, tistih 70% emisij, zaradi katerih bi morali zmenjavati zrak, rešimo s tem, da zberemo materiale, ki imajo tega čim manj, ali pa nič. Nič nenaravnega. Potem, posla, talne obloge, stenske obloge, naj bodo take, da čim več vlage nas je vpijajo, da te preko noči shranijo tisto vlago, ki mi da odajo vas v prostor. In en kvadratni meter ladijskega poda, ki je surov, kot je rekel Tone, ali pa samo oljen, lahko shrani preko noči, tam morda 0,1 decilitra, ali pa ni pol decilitra, ne, pol centilitra, pol centilitra, samo les. In če se šteješ 20-30 kvadratov ladijskega poda, pa neko temperaturno, neko časovno distanco, lahko vidiš, da lahko morda z ladijskim podom, ki ni polakiran, obdelana površina, ti 3 do 5 decilitrov shraniš. Če imaš še nekaj ilovce, pa to naredi mnogo hitreje, v mnogo večjih kapacitetah, lahko imamo podatke v teh enih literaturah, 2 cm deluje na tomet, 1 kvadratni meter, v 8 urah, pri taki vlagi, toliko shrani nase, lahko shrani morda deciliter. In lahko dimenzioniraš opremo in notranji prostor v spalnici tako, da vse to postrkajo vase takrat, ko spiš. To pomeni, da ne bo zatohlo in smrdljivo zjutraj, ko se zgodiš, ampak bo ta vlaga večinoma shranjena v materialih, potem pa greš do polna službo, naprimer, ali pač kam ven, prezračiš prostor na brzino, ne, na 10-15 minut, z nagnjenimi oknjami, 5 minut odprta, ali pa pustiš nekaj ur, ko več ni tako hladno, pa se ta vlaga potem iz stene vrne v zrak in skozi zraka gre v zunanjost. Lahko to dimenzioniramo. Problem je zadnjih 10% CO2. CO2 je pa nič ne shrani. Izdihan CO2, porabljen zrak,
pri 1500 delcih na parts per milijon, se pravi na milijon volumenskih enot, ne, se pričenja slabši spanec, zbujanje, glavobol in tako dalje. In, pri 3500 parts per milijon delčkov na milijon je na primer že glavobol. Kriteriji za javne objekte, kot so učilnice, šolski objekti, bolnice in tako dalje, šolski objekti morajo biti projektirani z vidika prezračevanja na 1500 delčkov na milijon največ, toliko zraka moramo zamenjati, da nikoli ni večja koncentracija, ker pada sposobnost spomnjenja in koncentracije. Zato učni objekti absolutno so najbolj občutljivi na CO2. Zdaj ne vem, koliko to sploh kdo projektira v Sloveniji, to je druga platna, ampak to je bistveno. Ta del je pa tisti, ki nam, na katerega smo lahko pozorni, ko se zjutraj zbudimo z glavobolom. To pa je mali spalni prostor, zaprta okna, zaprta vrata in podihamo mnogo zraka in izločimo veliko CO2 in takrat smo v bistvu si povzročili ta segment. Za CO2 je rešitev najenostavnejša ta, da mi doma to počnemo tako, da imamo v bistvu priprta vrata. In potem po noči dihaš volumen celotne hiše. Zdaj pri nas doma še pes pa mačka hodita po noči včasih po hiši za mačka. Prej je bil pes, majhni psiček, tako da smo tako, da moramo biti odprto. Drugače pa se je smiselno v spalne prostore morda locirati lokalno prezračevanje z rekuperacijo, ki ne stane dosti, pa da samo zračiš, prezračuješ spalnico morda 8 do 10 kubikov na uro ali pa nekajkrat na noč, počasi. To je pa maksimum, kaj lahko dodamo v spalnico. Vsi ostale prostore v hiši niso problematični z vidika CO2. Za paro sem rekel, emisije pa rešujemo z naravnim materialom. Smiselno razmerje med izolacijo in akumulacijo je en princip, ki ga je dobro zasledovati. Morda k temu bi dodal odvisno od arhitekture, lokacije, načina bivanja, v smislu kakšno ogrevalo, na kak način so ljudje, kako se najbolj želijo bivati, je smiselno najverjetneje loviti dnevne cikle. Jaz vedno probam zasledovati dnevne cikle akumulacije, izolacije, ker ko postije sonce skozi okna, ga imamo zastonj. In takrat je fajn, da mi nimamo še enkrat toliko toplote shranjene v tono in pol težki lončeni peči, ker tista se še 3 dni ne ohladi. Ker potem imamo akumulacije zelo veliko toplote od noči, ko smo prejšnji dan, ko smo kurili, drugi dan pa dobimo sonce, potem imamo bistvo presežek toplote. Zdaj, pomeni, da smo nekaj vložili in potem tega ne potrebujemo. Zdaj, kje je ta višek, pa naj vsak sam razmišlja. Smiselno je zasledovati dnevne cikle, kolikor želimo imeti tudi toploto skozi okna. Kolikor ne, je pa spet druga zgodba. Ampak tu nekje se vršijo vse te plati optimiranja izgradne stavbe, glede na, ni tako enoznačno, arhitekturo, konstrukcije, odzivnost, lokacijo, način bivanja, uporaba in tako dalje. Vse to je treba v bistvu sproti vedeti, intervjuvati že stranke in na to potem projektirati. Zato jaz, če me kdo prosi za projektiranje, jaz ne projektiram arhitekture, ker to ne znam, sem niti ne spodobil, da bi to projektiral kot gradbenik, ampak predlagam arhitekta in potem skupaj z arhitekt, jaz, eventualno strojnik, pa tudi strojnika zadnjih 10 lahko kar dobro zastopam v prvih snovanjih, se pogovarjamo s stranko ves čas, da pridemo skozi vse vidike in potem nastane neka platforma, znotraj katere lahko rečemo, mi imamo pa zdaj, tu pa so opcije te in te in te. In potem pride izolacija, katero, šele potem, mnogo pozneje. Ne? Tako da v bistvu je treba vse te vidike prej nekako razčistiti. Optimalna temperatura površine zadovoljne zraka, se to je zdaj že zlanjena zgodba, ampak nekje je bilo vedno pravilo, da je temperatura zraka in stena zunanja na notranji strani ne bo več kot 3 stopinje Celzije razlike. Pri pasivnih hišah je to velja za 1 stopinjo Celzije in potem še velja gradient med tlemi in stropom, največ 1 stopinja Celzije. Tako da skratka, nikjer fejs hladnih, fejs vročih, uravnoteženost temperature po prostoru, tako z vidika zraka, kot tudi seval, se pravi sevalnega dela temperature, vse to je treba v bistvu razmišljati. Tole, gledajte, toplota se prenaša na 3 načine s transmisijo, to je preko materiala, molekula se greje sosednjo molekulo po snovnem delu, s konvekcijo je v bistvu preko zraka, se pravi stena ogreje zrak, zrak gre molekula do molekule, pridemo do človeka, človek je začutil topli zrak, ne? In pa sevanje je po sonce, infradel, ne? Skratka, toploto prenašamo preko materiala, po zraku in preko svetlobe. In
približno enakih razmerih, tako da na ta način je treba gledati vsako toplotno ugodje. To je zdaj malo to samo opisano. Ja, najboljše so nizkotemperaturni sistemi ogrevanja z tega vodika seveda. To je že nekaj tone malo menil. Ampak to zdaj mislim, da že večina spozna. To so tudi zgodovinsko znane pristope vse mogoče, to hipokavstvo, ogrevanje ali pa kopališča rimska ali pa v Aziji še vedno tako gradijo, v Koreji, v Kitajskem, da v bistvu ljudje, ko sedijo, ne, imajo, ne vem, če veste, v Koreji tam ljudje, ko sedijo doma, imajo mnogo etažnih stanovanjskih blokov, imajo toplo zračno ogrevanje v medetažnih konstrukcijah. Oni imajo topl zrak, pihajo skozi plošče, zato da lahko na tleh sedijo. Ali pa z nečim ogrevajo, tako da v bistvu ta, ali pa v sodobnem času bi rekli, aktivacija internih mas, betonskih ploš med etažami je tista, ki jo tako na 20,5-21 stopinj Celzija ogrevaš, da je veščat povsod enaka temperatura, da ni nekaj nihan, da ne kroži zrak in da je prijetno toplo, da ni prevroče noge, da ni krčen žil, bla, bla, bla in tako dalje. Vse to je že dognano in to ni vprašanje. Bilo nekoč tudi danes. Tako da pri tem je treba v bistvu kar široko to zastaviti. Nizko vlago novogradnja in hitro zmanjšanje lete, to je tudi pomemben pristop. Klasična gradnja, kot jo poznamo, kot tudi ako vidimo v soseščini, opeka betonske stebri, polmontažni stropovi, umeti, estrihi, se posuši, to so merili na večjih objektih v Nemčiji, so zgradili po 100 senzorjev, vse detajle hiše in so potem merili, tam približno 35 do 38 mesecev traja pri regularno izgrajeni hiši, dokaj se ne posuši do tiste vlage, ki jo pričakujemo, ki smo jo tudi v računih za gradbeno fiziko upoštevali. Se pravi, 3 do 4 leta traja vsaka gradnja bi morala trajati 3 do 4 leta, da ne bi bilo prevelike vlage, ko se vselimo vanje. Utopija, ne? Ampak jaz probam to pri svoji stranki nekako doseči. Zato je smiselno graditi hišo z manj vlage, pa izbrati take konstrukcijske pristope, ali pa tudi se da vmes nekatere stvari pospešeno izsušiti. Ne? Koliko je učinkovito to pospešeno izsuševanje? Ja, gre, gledaj, naprimer, pomembno je, ogromno vlage v betonski plošči, ki jo pa prekrijemo s hidroizolacijo, tista vlaga se gor ne izsušuje, tista to ni pomembno, tista bo šla v tla. Tista vlaga, ki je noter, so betoni noter, pa umeti pa estrihi. Estrihi moramo mesec dni imeti pokrite, da se ne izsušujejo, ker mesec dni rabi beton, da zveže v 95-97% trdnost, ker je kemijska reakcija potrebuje voda. To je, kjer so klasični betonski estrihi, pa neko tam ogreti ali karkoli. V bistvu mesec dni pokrijemo s pozorno folijo, se vidijo kapljice, ko grejo ven, ko se kapljice zginejo, vemo, da je vlaga porabljena za kemični proces in je estrih trdno, takrat to odkrijem, takrat pa lahko pospešeno sušim. To je bistven catch pri estrihi, ne? Se nikoli ne vijejo, ne zavihajo, ne pokajo, so dolgoročno trdni, parketno stopen in tako dalje. Umete isto pustiti mesec dni, potem pa lahko začneš odpirati okna in suševati. No, ne vem, en sosed ali pa, je... Ali pa tehnično izsušiti, ja. En sosed je lan zgradil in so se uselili pred Božičem. Ja. Betoni, na primer, se 5 do 7 let sušijo, da pridejo do stabilne vlažnosti, do končne. Ampak kako je taka hiša za zdravje, recimo? Ne, prevlažna je, drugo ni. Vlaga je povezana v bistvu z večjo stopnjo potem vlažnosti, kar je sicer zadihalno morda dobrodošlo, je pa lahko hitro pride do tvorbe plesnop na nekih mestih ali pa do tvorbe pač razvoja bakterij, mikroorganizmov, gliv, plesni, ki pa niso zdravje prijetne. Ne? Sama vlaga ni škodljiva. Ja. No, vse to smo pa zdaj že nekaj povedali, skratka. Vedimo, da so semena plesni in gliv ves čas prisotna povsod, samo čakajo na dobre pogoje. Tudi 30-50 let preživijo brez dobrih pogojev. Dobri pogoji pa so zadostna temperatura, vlaga in hranila. Tako da na to je v bistvu dosti detaljev pri lesogradnji, pri gradnji z rastlinskimi materiali je treba največ temu posvetiti pozornosti. No pa še to je, ne seveda, če prevlažno, potem v bistvu mi kurimo hiše, zato da jih sošujemo. Za pasivne hiše, sodobne kot jih gradi biznis, so ugotovili, da
Jaz sem delal 6 pasivnih vrtcev, tudi 3 z naravnimi materiali, pa 2 prenovil in tako dalje. So ugotovili, da šele tretje leto pri zelo varčnih hišah, morda ob pravilnem vodenju in spremljavi uporabnika hiše, se pravi vrtca, šole, pridemo do tistega energetskega rezultata, ki smo ga naračunali. Predtem, prvo leto, mokra hiša, opečna, zgrajena, po pasivnem principu porabimo 3 do 4 krat toliko energije, kot bi je pozneje, ko bo suha. In potem se ljudje čudijo prvo, drugo leto, ne? Pa kak, za kje je zdaj ta rezultat, se to ne funkcionira, to nič ne res, ne? To vse lahko funkcionira, ampak pri taki, pri mokri gradnji, pri zelo varčnih hišah je to tako na robu vzdržnega, da v bistvu mi večino toplote uporabimo za izparevanje vlage iz konstrukcije, kamor smo to vlago vnesli. V gradbeno-fizikalnem računu pa smo imeli podatek, da ni vlage v zidu. Ni nobene vlage, ne? Tam nekaj glumimo z nekimi prezračevanji, difuzijo, vse rešimo, tam na koncu je zelena kljukica, upravni organ to pregleda, odlični načrti, v praksi pa seveda ni tako. In potem prvo, drugo, tretje leto traja, poprečjo tretje, četrto leto pride ljudje do tega, da dosežejo tisti energetski standard, ki so ga imeli obljubljenega. No, se to pa zdaj nekaj tega je opisano. Pa grem dalje, da pridem tu skozi. Prijeten vonj prostoru, zanesite se na svoja čutila. Kratek odgovor, brez tistih tehničnih, ne, specifikacij, lahko ti se tudi govorijo, ampak skratka, zanesite se na to. Lahko tudi z nihalom poskusite. Ne? S radiostezijo sam pri sebi lahko človek ugotovi, kaj je zanj primerno, ali pa z telekinezo, skratka. Mislim, kinezologijo, ne telekinezo, kinezologijo. Primeš material, ne, v roko, potem nekdo poskusi obtežiti roko brez tega, da imaš material v roki. Je močna roka, ko primeš material, ki ti je škodljiv, pa roka klecne. Ne? Prva lekcija, za nej vedne Tomaže. Skratka, zanesite se tudi na svoje vonjave, na svoje čutila. Ta oznaka, to smo zdaj tudi že kar precej omenili tega, v bistvu je 6 let nazaj sem bil na konferenci v Würzburgu Združenja evropskih biograditeljev, da vidim, kaj se novega dogaja, če sem še na tekočem in tako dalje, hoteli, vrtci, resorti, šole, hiše, vse se gradi po teh principih in smo dosti tega videli. No in tam smo nažalost tudi srečal predsednico Združenja za multi-chemical sensitivity, ne, multi-chemijsko občutljivost, je Združenje Vrtče, ki ima 8 milijonov članov. Od 82 milijonov Nemcev jih 8 milijonov ljudi ne vzdrži v nobenem oblačilu, v nobeni hiši in v nobeni hrani. Ne vedo, kaj jim je, občutljivi so pa na vse, pa ne vedo, na kaj. Nemško zdravstvo jih uradno trpa v umobolnice, če že se izmišljujejo. Britansko zdravstvo je to priznalo kot civilizacijsko bolezen in plačajo tudi preiskave in militve tega in zdravstveni sistem to priznava. Nemčiji se še branijo. Desetina ljudi ne ve, od česa, zaradi česa ne morejo živeti. Srbiji, srce jim potripa, omotice, en kup bolezni, skratka, ampak ne more dobene korelacije najti. Ne? To je povezano v bistvu z večinoma s tem. Potem seveda tudi s prehrano in tako dalje. Vete, to so pa ta imena, ki se jih je fajn izogibati. Vse nekaj od teh jih več ni. Iz narave so pa ta imena, to je to nam pokazal. Kontrapol je v bistvu čisto jasen. Ne? Osvetlitev je treba fajn tudi naštudirati v bistvu naravno svetlobo, umetno svetlobo in tako koncipirati stavbo, prostore, bivanje. O tem je spet eno poglavje zase, jaz sem nekaj malega tega tudi poskušal se naučiti, ampak ne bi to zdaj. Morda bomo to v prihodnih letih vse dali skozi, ker vsako od teh tem zahteva 3 ure, naprimer, ne? Da se potem da z tega kaj uporabiti zares. A pa pri nas dokaj dela svetlobo, da je tako se zanesti ali so... Ti projektanti glede osvetljenosti to, kar znajo, ne? Glede zdravega vira svetlobe, tehničnega dela svetlobe, pa ne vem. Glejte, malo jaz uporabljam, spet poiščem BioLights ali pa mislim, da je celo v Avstriji eno podjetje, inštitut, kjer tudi prodajajo ta biosvetila. Samo da povem, taka svetila, ne, smo v enem objektu gradili, ker sem to priložil smel, morajo imeti, za razliko, ne vem kakšno so tu, ampak verjetno so običajno, ne?
iste oblike, iste doze, ista elektrika, ni vprašanje, ampak ima tu, kjer se prižiga, ne? Štarter ima na mesto 50 Hz, 50 krat na sekundu, kot ima elektrika nihanje, ne? Ima 100 Hz. Očesni živci 100 Hz že zabrišajo, 50 Hz nas podraži. Za dolgo časa bivanje v pisarni, kjer je 50 Hz osciliranje 50 krat v sekundi, se prižge plin, nas utruja, 100 Hz pa več ne. Zato imajo samo štartere na 100 Hz narejene. Potem, ker se to več prižiga, tu koncentrirana elektrika, takrat, ko se prižge, buf, magnetno polje, buf, pride doza, ne, elektrike. Imajo oplaščeno, da ne sevajo. No, to je drug, tretje, potem poprobajo pa narediti spektr tak, da je čim bolj podoben naravnemu spektru, sončni svetlobi. Pomembno je, da ima tudi modro svetlobo, v večina barv teh nima modrega dela in potem modri del spektra v bistvu nam tudi ohranja neko dozo D-vitamina, zato da v bistvu preko D-vitamina vezana ne, odpornost, imunski sistem lahko živi tudi v prostorih s tehnično svetlicijo. To je za kratek tak ošvrk tega področja. Kaj pa litra svetljava? Obstaja tako drugačno, vse se že razvija. Tam je ja. Hrup in začita pred hrupom. Dobro, bom preskočil. Hrup je pomemben. Gledajte, hrup pri sodobni leseni gradnji je hrup najtežje rešljiva zadeva. Hrup imamo hrup, ki gre po zraku, govorni hrup, pa hrup, ki gre po materialu, udarni hrup. Udarni hrup rešujemo z lahkim materialom, da ga izločimo, ne? Zato so plavajoče estrihi, hodiš po estrihu, on pa plava na izolaciji, da ne gre hrup preko materiala v sosednjo sobo pa v tla, pa k sosedu. Če napeljamo skozi centralno kurjavo pa vodovod, ki je zalita z estrihom, smo naredili fuč. Ne? In vsi bloki v Sloveniji so tako narejeni. Vsi imamo plavajoče estrihe zaradi hrupa, noben pa ne funkcionira. Ne? To je udarni zvok, drug je pogovorni zvok, tega pa lovimo z maso, po možnosti s kombinacijo različnih mas. In pri enem in pri drugem je logaritemsko razmerje, zato ni linearna korelacija, zato je kar komplicirano, bo to en del hrupa videl v prihodnem poglavju, ko ga imam popal z rakotesnost, kjer je povezana tudi s hrupom. Skratka, in tole, ne, hrup, ko mislimo, da ga več ne čujemo, smo ga samo potlačili, tako funkcionira človeško telo. Enako vonjave, ki več ne vohamo, so še vedno prisotne, še vedno nas motijo, mi smo jih samo potlačili. Še vedno pa deluje na zdravje. Tako je hrup bistvo, res en od bistvenih dejavnikov stresa v sodobnem času. Kaj bi to? Ja. Ja. Koncipirati hišo tudi z velika hrupa, to hkrati razmišljati, poleg vseh tistih toplotnih ravnotežij, gradientov tako dalje. In iz tega, ali želimo imeti kje hrupno bolj ločene cone, spalni prostori med etažami, postrani tako dalje, lahko potem pozneje konstruiramo konstrukcijo. Zato se ne vprašamo najprej katera izolacija, ampak se ne vprašamo ali hrup ali ne, ali toplota ali ne, ali akumulacija, ali grevanje ali svetloba. In potem pridemo na hidroizolacijo, pa ta material, pa ono spojno sredstvo, pa ta izolacija. Čim manj radioaktivnih materialov, dobro. To smo zdaj že v Sloveniji tega kar precej rešeni. Naravno električno okolje, eno poglavje zase, ki ga ne bom dosti začenil, ampak to bo verjetno enkrat prihodnosti eno predavanje celo na to temo ali pa dve uri. Stvari so zelo hude. Jaz pa nimam princip navade tega, pa sploh tega ne počnem, da bi ljudi strašil, vedno ponujem rešitve. S tom rekel, za večino teh stvari obstajajo rešitve pri zatečenem stanju, kaj še pri projektiranem novem stanju. Za večino, ker učinki na zdravje človeka so spet sinergijski. Formaldehid, na primer, to je tisto, kar je smrdelo iz lepil, nekoč pa z pohištva, je dražo samo dihalo. Ne? O prisotnosti magnetnih sevanj je prišel do možganov, ki niso prekrvljeni. Ampak imajo osmotski prehod, da kri ne teče skozi možgane, ampak se snovi izmenjujejo na membrane in gre v možgane preko filtrov. Ne? O prisotnosti magnetnih sevanj, magnetnega dela komponente, v možgane pride toliko osnovi v današnjem svetu, da se vam še sanja. Večina autoimunih bolezni je povezana s tem. To so uradne medicinske raziskave, že vse 20-25 let znane, ne pridejo v spredje, ker potem bi morali zapreti 3/4 sveta. Gospodarstva, proizvodnih procesov in tako dalje. Ne? Ampak da se pa večina teh stvari rešiti. Če k temu dodamo še vse strese, pa potem način bivanja, prehranjeni in tako dalje, pa depresijo, tako moramo urnavati človeka v vesolju, v celotnem življenju, vsi vplivi, je celota.
Zdaj, znotraj tega lahko je nekaj multiplicira ene učinke, nekaj ne, zato se ne prestrašiti samo magnetnega sevanja, ne se prestrašiti samo vlage, ne se prestrašiti samo, ne vem, CO2, ampak gledati vedno celoto in potem najti neko pravo mero in vedno se da najti v vseh zatečenih stanjih precej prave mere, če pa k temu dodamo še potem malo teh spoznanj duhovnosti, pa malo samozavesti, pa malo pogleda v čutenje samega sebe, pa hitro pridemo na zelo varno stran. Tako da rešitve so vedno. Ampak gledajte, to področje je fejst narodnost. To sem prej prosil za telefone izklopiti, ker dejansko morda informacija. Najbolj seva telefon v avtomobilu, ker stekla v avtu izolirajo telefonski signal. Zato telefoniranje v avtu vedno povzroča maksimalno možno moč, povezave z bližnjimi releji in je v bistvu grozljivo v avtu telefoniranje. Drugo, avtobusu, ne? Tu, enako, ampak tam je 40 ljudi, ki ima telefone. Zato sem dobro prosil, da bi pač telefone izklopili ali pa dali, kot je rekel, dome na letenje. Zaradi tega na avionih niso dovoljeni, ne? Zaradi tega v operacijskih dvoranah niso dovoljeni, ker deluje na naprave in na človeka. Če na naprave, je vredno tudi na človeka. Ne? Skratka, to ni nek larifari, to že dolgo se ve. Kot zanimivost, Rusija ima še vedno 1000-krat strožje kriterije za mejne vrednosti tega kot ves zahodni svet. In to že 40 let in ne popuščajo. Ne popuščajo. Koliko so zaostali, ja? Ja, so se veš, Rusi so zaostali. V spalnici pomembno je, da v spalnem delu po noči, ko spite, nimate vira aktivnega magnetnega sevanja, se pravi, da se naprave izključijo, ko spite, ker takrat je kvaliteta, čas, spanja in s tem regeneracije telesa premo sorazmerna z količino proizvedenega melatonina v žlezi v glavi in koliko je več magnetnega sevanja, toliko je manj melatonina. A izključen kot ugasnena ali izključen z električnega omrežja? Ne, zato obstaja, jaz pač tako projektiram, da v spalni prostor napeljamo iz elektromarice vtičnice, ena zanka, pa morda tudi lahko to na isto zanko še luči, televizije, spalnice ne vete, računalnik in tako dalje, to je nepotrebno, to je neumno. In potem je ta zanka zaključena in tam v elektromarici je na, tem, na tej varovalki omrežni izklopnik. Ko ti ugasneš lučko na mizno, ki deluje na 3 mV tipalne napetosti, on zazna, ta napravica zazna, da ti več ne rabiš lučke in že v elektromarici izključi celotno zanko. In s tem dobiš, to stane 100 evrov. Iskra je to proizvajala že pred 30 leti. To je fitstikalo, ampak malo prirejeno. Zato za vsak, za vsak elektromagnetni sevan miren prostor v hiši, kjer se spi, kjer se dal časa zadržujemo, pa najpomembnejši je nočen del, v bistvu tako zanko napraviti in spravi za dve spalnici, pa še imaš potem dve taki omrežni izklopni napravi in takrat se vse ugasne. Potem je rešeno. Če imate pa to v bloku, kjer ni možno, pa sosed, pa kabli, povsod, ne, se pa malo odmaknemo od stene, a se pa kupi tudi v bistvu časovno stikalo, timer, ne. Jaz imam naprimer Bluetooth, ki ga zaradi otrok zdaj doma pač moramo imeti. Drugače, jaz imam reči, nič wireless, ampak samo vse wired, ožičeno, ne, ker žice ne sevajo. V bistvu imam pa samo enostavno tisti timer za 10 evrov, pa zvečera po 24 ali 23 uri se mi ta router, ne, hišni, izklopi, pa zjutraj ob 8 se klopi. Ne seva celo noč po hiši, ker ga noben ne rabi. Rešitve so za vse. Imam tudi en sintezen prevod na vodili iz Salzburške dežele, ki ima najstrožje kriterije v Evropi, pa za vse vrste rabe, zatečene, nove, takih vrst javne, zasebne. Zatečeno stanje, rešitev, sličica, sem to začel prevajati, sem skoraj že vse prevedel, 60 takih strani je opisnih kot priročnik, to morda lahko kdaj izdamo, pa bote videli. Skratka, da se vse rešiti. Spalni prostori so pomembni. Lahko pa tudi, če ne morate drugega, pa če sklopite. Evo. To sem zdaj že vse povedal. Iz tega izhaja potem z tega manjka melatonina, z manjka kvalitetne regeneracije tekom noči, po 10-20 letih in še ostalih stresih seveda pride do padca odpornosti, potem pride po bistvu vse posledične bolezni. Tako da treba iti vedno na začetek in to spet sodi zraven k koncipiranju hiše. Ne, to jaz kar sam rečem arhitektu, to bi tako bilo dobra stran, ker to skoraj vse vzamejo. Elektroprojektantu pa rečem, to bomo tako naredili in pa to pazijo, da elektroinštalater to naredi. Da ne špara na ceveh, pa gre po tem prostoru še z isto cevjo skozi drugi prostor, v omarico, ker je prišparil za 3 evre cevi in 5 evrov kabla, hkrati pa je vmes priklopil eno napravo na standby v drugem prostoru, na primer hladilnik ali pa televizijo. Ne, to je treba paziti.
To so tako imenovane. Pa vodne poiste, recimo. Prosim? Vodne poiste. Ne moreš tega. Vodne poiste moj grelec, tam ti seva ti nekam, ko ne veš kam. Ni vredo. Seva ti nek organ, ne veš kam. Da, se zmeri. Gledeš s kompasom, s kompasom je najlažje gledati. Navadno kompas. Pogledaš, kje je zunaj sever, pogledaš pa po posli, pa vidiš, kje začne kazati drugo smer. Tam je vsiljeno magnetno polje. Tako da daš kompas na glasbeni zvočnik, tam je oten magnet, kaže, božo mater, ne? Tako lahko vsak sam zasondira, kje ima magnetno polje v nočnem času in se tega proba znebiti. Skratka, potem so še ta naravna tehnična sedma, ki pravi iz vesolja, ki gre na zemlje in tako dalje, je več teh frekvenc, več vidikov, vse to je nekako povezavi z zdravjem. In tu imamo zdaj nekaj propustnost, mislim, da do 30 Hz frekvenc kozmičnih, katere konstrukcije koliko propuščajo. Te skoraj nič, pomeni, da so manj primerne. To so ugotovili že 19. 20. 30. potem po drugi svetovni vojni in tako dalje, po celem svetu, Indijci, Američani, Rusi, Evropejci, da bil je princip bledoličnih, anemičnih vojakov, ki so bili 4 leta v bunkerih v prvi svetovni vojni. Zakaj so tako bledi, tako slabega zdravstvenega stanja? Zato, ker so bili v betonski bunkeri izvzeti iz naravnega sevalnega okolja. Zdaj pa da malo drugače karikiram, rastlinica v kovinskem lončku ne raste tako dobro kot v lončenem lončku. Ker ima motorno magnetno polje, ima indukcijo, ne? Induktor okrog. Ne? In tako dalje, ugotovili so, da... Kaj pa plastika? V zvezi s tem ne. Tam je druga zgodba. Hormonski motilci, hormonski motilci in tako dalje. Ampak v zvezi s tem so ugotovili, da preko podgan, po izkusi dve generacije podgan so za 25% menjali gensko sliko. Računajo, da bi ljudje, če bi dve generacije v tem živeli, seveda tudi se enako spremenila genska zasnova človeka, to se dogaja. Ne, ne samo zaradi tega, tudi zaradi plastike, hormonov, pesticidov in tako dalje, ampak tudi zaradi stavb samih. In o tem bomo govorili, ko bomo na naslednjem srečanju o temeljih pa tem govorili, kje je treba armature, pa kje ne, pa koliko te stvari vplivajo. Imam še par minut. Ja. Tole, na primer, se pravi, je pa velika, 7 minut ima še. Ja, velika propustnost pomeni, da v tem primeru je pa to vredno. Zdaj, če gledate tu, bakreno pločevina je bila vredo, podznikana je vredo, opečna je vredo, če je malo nazaj, mislim pa, da aluminija sta pa ni vredno. Pa betonska tudi ni vredno. Pa azbestni cement tudi ne, z tega vidika. Ampak tu je še, vir, ne? 1978, mislim, da je to iz inštituta za Heidelberg, bioelektronika ali ga tajem. Pa zaključuje sten. In tam je zelo všeč, ne? Zamrznjena glasba. To bom morda malo ilustriral. En prijatelj tam, pa kolega, slikar, umetnik, likovni umetnik, pomori je rekel, če bi vso to naše pokrajino, ko jo vidimo, ne, to kakofonično arhitekturo, spremenili v zvočni zapis, bi videli, da ni nobene simfonije. Ne? In nekoč, mislim, da kretska civilizacija pa je imela osnovna jonska padorska lestnica, ne, so na osnovi razmeri med oddaljenosti med planeti. In z tega je nastala tonska lestnica. Skratka, iz geometrije se da spremeniti geometrijo v sluh. In če bi mi stavbe arhitekture spremenili v sluh, bi vsem bilo jasno, katera arhitektura je nam paše, katera nam pa ne paše. Ne? Zdaj, preko oči in preko tega neumnega razuma, racionalističnega evropskega, smo pač malo to dobili zabrisano, ampak če bi pa to spremenili v zvočni zapis, bi pa vsem bilo jasno, kako zveni, razen morda gluhi. Ne. Evo. Ampak ni tako depresivno, vse je rešljivo. Evo. Hvala.